zelo iskriva gospa. Glavne teme njene poezije pa so telo, eros, ljubezen in narava. Bom kar začela. V ljubezen prevajam konec življenja. Ker se te svojim jezikom ne morem dotakniti, prevajam v jezik svojo strast. Ne morem te obžiti in te spreminjam. Ne morem te sleči in te oblačim drugače zvenečo domišljijo. Po tvoja krila se ne morem priviti. Zato letam okrog tebe in obračam strani tvojega slovarja. Kako se razgaljaš, hočem vedeti. Kako se odpiraš. Zato me tvojimi vrsticami iščem navade. Sadje, ki ga ljubiš, vonjave, ki te ugajajo, dekleta, ki jih prelistavaš. Nikoli ne bom videla tvojih znam in goli. Zato se močno trudim s tvojimi pridevniki, da jih izgovorim v jeziku druge vere. A moja zgodba je zastarila. Moja knjiga ne krasi nobene police. In zdaj si predstavljam tebe v redkem ustju, zvezanem zlatom v tuji knjižnici. Ker se ne bi smela nikoli predati razpuščeni nostalgiji in napisati te pesmi, berem sivo nebo v sončne prevode. Blagoslov pomankanja. Hvaležna sem za vsa svoja pomankanja. Kar mi manjka, me varuje. Pred tistim, kar bom izgubila. Vse svoje zmožnosti, ki so se posušile na zanemarjeni njivi življenja, me ščitijo pred potezami v prazno. Nekoristnimi, nesmiselnimi. Kar mi manjka, me uči. Kar mi je še ostalo, me zbega. Ker mi prikazuje podobe iz preteklosti, kot da so bile obljube za prihodnost. Ne moram, ne upam si predstavljati niti enega angela, ki gre mimo. Jaz se spuščam na drug planet, brez angelov. Ljubezen, ki je bila nekoč hrpenenje, je postala dobra prijateljica. Skupaj okušava melanholijo časa. Odvzemi mi, prosim, ne znam, odvzemi mi še več. Da preživim. To ne bo ničem skrb najmanj. Skozi odprtino ključavnice skrivajo pozujem življenje. Vohunim za njim, da bi morda razumela, kako to, da vedno zmaga, med tem, ko mi vsi izgubljamo. Kako se vrednote vlijevajo in obvladujejo to, kar najprej razpade, telo. Umiram v svoji glavi brez bolezni. Živi, ne da bi potrebovala kako spodbudo. Diham, čeprav sem blizu ali daleč temu, kar se toplo dotika, vam ti. Sprašujem se, kakšne povezave bo še iznaš po življenje med bolečino gotovega izginotja in čudežem vsakodnevne nesmrtnosti. Svojo modrost dolgujem strahu. Podkrem vzdihe v tenke mečem stran. Zemljo zrak korenine ohranjam, da odpade vse odvečno. V nebo niča bi šla skrb najmanj. Še zadnja pesem. Svet oči. Vse telesno izgubi svoj smisel, medtem kot svet drevesa vedno nekaj pomeni. Vztrajno se odpira in pada na zemljo, ne da bi pričakoval plačilo zase, ne da bi razmišljal, kako nepopolna nesmrtnost je plod. Glej, kako je brezna domače vsemu, ki cveti. Kako roža nikoli ne reče, da ne bo izpolnila cilja. Kako odrezana od človeške usode, to na koncu ovenča. Zakaj me spominja oči, ki sem jih oboževala, ne potolaži, medtem ko se neustavljivo spuščam in imela v tisoč cvetnih listih, na smehih narave vzplakulajo prsi. Ah, si reče, obstajajo skrivnosti, ki jih izveš samo ob izgubi. To, česar se hočem naučiti na pamet, so nevidne stvari vidnega. Naj vidim pokrajino kot središče sveta in ne kot božanski ovoj onega. Naj me razoroži edino gost z in zelenimi svičami, in nočne v meni razprostre prostrano nebo, globoko, brez pomaševalnice. V
naj svetloma zasveti iz travnatih špran listov, kot nekoč šarenica ljubimcev. Ah, kdaj me bo dokončno prevzela listnata lepota in kdaj bom spoznala, da je vsa narava ljubezni. Hvala.